Grazie Presidente. Spoštovana gospa Mogherini, po veliko letih smo prišli do tega, da humanitarno katastrofo rešujemo ali pa vsaj poskušamo rešiti paralelno z političnim procesom, ki naj pripelje do miru v Siriji. Humanitarna katastrofa je posledica napačne politike, tudi naše, v odnosu na kompleksnost Sirije. Nismo razumeli, kam pelje začetek zaostrovanja v Siriji. Imamo gotovo, kot ste rekli, tri pozitivne stvari v tem trenutku. Eno je premirje, drugo je koordinacija med Združenimi državami Amerike in Rusijo in tretje je inkluzivnost v pogajanjih, v katerih sodelujejo tudi Rusi, tudi Asad. Rekli ste, da nismo v hladni vojni. Bojim se, da po retoriki nekaterih kolegov, ki se ne morejo usmeriti na Sirijo, ampak polemizirajo z Putinom popolnoma nepotrebno v tej situaciji, da pravzaprav v tej hladni vojni tičimo. Mislim, da končen cilj, ki si ga moramo zastaviti, je demokratična Sirija. Mogoče bi bilo pa prav, da mi v Evropi že začenjamo razmišljati o tem, kaj bo po vojni v Siriji, namreč proces sprave. Hvala.